V povprečju Slovenci vsakem mesecu najpogosteje praznujemo rojstni dan prvega, najredkeje pa zadnji dan v mesecu. V neprestopnem letu ima najmanj ljudi rojstni dan na Silvestrovo in sicer 4873. V prestopnem pa je to seveda 29.2., ko praznuje rojstni dan 1348 ljudi. In morda še niste vedeli, da že v skupini 23 ljudi obstaja 50% verjetnost, da imata med njimi dva rojstni dan na isti dan.